Odvajati moramo tole funkcijo f od x in vidimo, da gre za en na prvi pogled zelo zakompliciran primer, ampak bomo videli, da moramo samo lepo po vrsti upoštevati pravila za odvajanje, in s tem ne bi smeli imeti večjih problemov. Tako da lahko kar zapišemo naš odvod, da f črtica x je enako. Zdaj se bomo pa ustavili malo pri tem prvem členu. Se pravi, tukaj mesa, ne, imamo množenje in na začetku imamo x na 3. Po tem zraven imamo pa e na minus, ne, in imamo še eksponent v, v obliki ulomka, se pravi, x na tri ulomljeno, tri. Upoštevali bomo tole pravilo. Ne. Predstavljamo si, da je tole funkcija fodiks, tole pa funkcija godiks. In kako odvajamo produkt, najprej bomo odvajali fodiks, tole. Potem bomo prepisali Gaodix in zapisali plus, pa prepisali f odijeks, pa odvajali Gaodix. Pa da, nu da to narediti. Se pravi, če odvajam najprej x na tri, to je tri, x na kvadrat. In po pravilu moram potem prepisati tole, a je e na minus x na tri, ulomljeno tri. Potem pa. Plus, prepišem x na 3, in odvajam tole. Vemo, da odvod od e je vedno čisto enako, se pravi minus x na 3, ulojeno 3, ampak zdaj moramo zapisati krat in odvajati samo ta eksponent. Če tole zapišem tako, minus 1 tretjina x na 3, ker dejansko je to uh, enako, uh, samo da je le pod eno lomkovo črto. Če zdaj tole odvajam, dobim minus 1 tretjina krat 3x na kvadrat. Ne, in um, tole skupaj je 1. Torej, če odvajam samo eksponent, dobim v oklepaju minus x na kvadrat. In to smo zdaj, potem le pravilno, odvajali, ta le prvi del te funkcije. Ne? Tole smo zdaj razrešili, oziroma odvajali, na vrsti je še drugi del, torej minus, to je tale minus. Ne? In zdaj moramo biti zelo pozorni tukaj, da damo oklepaj. Ker bomo imeli spet plus in gremo čist po enakem ukviru. Če je tole naša f-odigs funkcija. Tole, g od ice, spet računamo po tem nepravilu. Najprej odvajamo tole, kar je v tem prvem, roza kvadratu, 2x, ali ne? Prepišem e na x, ulomljeno 5, potem zapišem plus, prepišem x na kvadrat in odvajam tole. Ne, vem, da je to e. In zdaj je treba odvajati samo še eksponenta, ne? če zapišem to kot ena petina krat ix. Ja, če si predstavljam, da je samo eno, če gre ena naprej, pri odvodu dobim ena petina krat ena, in odštet moram samo ena, in dobim nič, in tole pa vem, da je ena. Se pravi, imam samo še krat ena petina. In sem. Odvode te funkcije. Ampak kako lahko mi, sami, če delamo to, da smo mi, ali pač delamo to, da smo mi lahko pomagali, oziroma kako lahko preverimo to, da je naša rešitev. Gremo v Desmos in zapišemo to našo prvotno funkcijo. Tako le zgleda ta funkcija, če bi narisali njen graf. Potem pa narišemo funkcijo Godix, in to je zdaj odvod. To je zdaj naša funkcija, ki nam pove. Če bi imeli klejto točko z našo tangento, nam pove, kakšen je na klonu te tangente v določeni točki. Ampak to zdaj ni pomembno. Nas samo zanima, ali smo pravilno odvajali. In zapišemo našo rešitev. Tole je zdaj naše rešitev. Jaz sem jo tukaj označil kot funkcijo kdx in jo urišem v graf. In če se te dve funkciji. Prilegata, ne, oziroma če sta ena na drugi, vidimo, że google pa kaže, da je enako, ne, potem smo naredili prav. Če bi mi recimo rejali na pisar šterje, bi pomenili, da smo se zmotili, ker nista po tem funkciji enaki. Če pa imamo le tri, pa zdaj vidimo, da funkciji sta enaki. Ne, če jaz to le izklopim, vidimo, da se prilegata. In tako lahko tudi vi sami vedno preverite a, vsako rešitev oziroma vsak odvod funkcije.